Представа мора бити. Prijatelji, neskončno se vam zahvaljujem, da ste danes tu. Lahko ste ponosni, ker tako skrbite, da bo gledališče živelo. Kaj pa dalje toliko žlobudra? Dobro veste, da bo šolnavsko gledališče nastopilo s predelano Šekspirovo igro v režiji in produkciji Maje Malenkosti. No, kot sem že rekel, torej... Dvakrat lahko gibate, kdo bo igral. Igra! Moja malenkost! No, kaj sem rekel? In zdaj k repertoarju. Odločil sem se za Hamleta, eno najboljših iger za dramsko mojstrovino. Morda najboljšo tragedijo v zgodovini. Pravi, da bo bolj za jokat. Nadskorni skrip! Slišim, da ti ostri jezik ne da miru. Bi hotel biti prvi na audiciji? Kaj je? Pred temi čepci. Seveda, škrip. Kaj bi te bilo sram, saj se poznamo, ne? Le bliže, fant moj, da začnemo. Biti znam. Nadškorn škrip, kako pričakuješ, da bodo gledalci uživali ob nesmrtnih verzih, če jih drdraš, kot bi regljala strojnica? Mirno, počasi! Še nekaj, samo za kanček glasneje, prosim, daj od začetka. Biti? Ne biti, to je to vprašanje! Najlepša hvala, nadškorn škrip. Bomo javili naslednji. O, ameriški sorodnik. Lep dan želim, policaj mali. Enako, prav res. Kadar boš pripravljen? No prav, poskusimo s temle. Je biti ali pa morda ne biti. Zmi, kaj slišal, kolega, kaj praviš? O, ja, enkrat si ga odigral, policaj mali, a po mojem bomo morali najti kaj bolj klasičnega. Naslednji, prosim. Sirotak Jorik, poznal sem ga. Stoj! Kaj je zdaj to? Moj dragi dečko. Ko bi bil Šekspir hotel, da rečeš, ha, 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 bi tudi napisal, ha, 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 ha. No, sredi! Jaz grem. Seveda greš, dragec, samo prej se pomiri, no. Ja, se oproščam, ja. A si bolan, Gumenko? Ni tale tvoj kašelj kritičen? Kaj? Ojej, kašelj, naj te nič ne skrbi, samo odkašljal sem se, veš? A tako, ledaj. Biti ali ne biti, to je vprašanje. Kaj praviš? Bravo! Najboljši kandidat si od vseh. Poglejmo. Aha. Duh boš. Ja, duh. Genialno. Hej, poslušajte, od zdaj naprej bom igralec. Se zavedate, da bomo zdaj kar naprej poslušali to pesem? Jo, jaz bom pa igralec. Nisem prepričan, da mi bo tale igrica všeč, vedra, ker preveč žalostno zveni. Omlet ali kako že, v jajcih, kaj ne de? Kolikor jaz vem, niti ne. Jaz imam reč, kakšne bolj vesele stvari. Oh, glavo gor, šmon. Mislim, da ti bo pač všeč. Tako, Čarli, res veš, kaj moraš storiti? Malenkost, na besedilu sem si označil stopek, poglej. Ja, odlično. Ne pozabi zavesa čez 3 minute. Oh. Obožujem gledališče. No, poglejmo, če hočem sneg, stresem prašek v posodo, potegnem vzvod in je že umetni sneg.
Če ta reč deluje, rajši bom preveril. Zadeva deluje! No, kaj takega? Joj, ne! Joj, vse mi je strgalo. Kaj bom pa zdaj? Čez pol minute za visokor! Joj, moj vstop je! Si pripravljen, Charlie? Nared? Najbrž. Pozdravljen, moj gospod. Res sem vesel, da si zdrav, Horaci. In jaz, gospod, večno ponižni sluga. Kak brije veter in zelo je mraz. Kak brije veter in zelo je mraz. Joj, ni več zapiskov. No ja, moral se bom zanesti na svoj spomin in držati pesti. Gremo. Pravim, kak brije veter. Za mišji rep sem ujel. Kam me boš odpeljal? Kam? Niti koraka! Napočila je ura, ko se plamenom vročim, moram pre... Opla! Mi je zelo žal, ta rjuha, veste, je v napoto. Sneg? A je kdo rekel sneg? Grdje, ubogi duh! Nič solza, rajši! Kaj mi pustiš, Medra? Kaj tako smešnega še nisem videl? Saj sem ti rekel. Se mi zdi, da kar preveč sneži. No ja. Gospod, darove vaše precej bi želela vam vrniti. Prosim vas, sprejmite. Ne, ne jaz. Darov ti nisem dajal, čeprav sem ljubil te. Zares, gospod, tako govorili ste. Listje? Je kdo omenil listje? Joj, to bo moj zadnji vstop. Ne smela bi verjeti. Ojoj, zdaj sem ga pa resno polomil. Kar zaveso bom spustil. Ojoj, najbrž druga vrlo. Dame in gospodje, opravičujem se. Zaveso! Zaveso dol! Ne morem. Poskušam. Ne gre. Bravo! Temu se reče super zabava. Čestitam ti, Tobija. Sjajna predstava. Kaj? Ampak... Grom in strela, Tobija, zelo smešno igro si izbral. Smešno? Pa se tu ni. Še enkrat jo bom šla gledat in vse prijatelje bom pripeljala. Še enkrat? Bi rada, da predstavo ponovimo? Pa jasno, jutri se vidiva. Čau! Glej, no, glej, Charlie, po tvoji zaslugi je predstava uspešnica. Moji živci ne bodo zdržali. Glavo, gor, Tobija, ali ni ravno Shakespeare rekel, konec dober, vse dobro. Ja, prav imaš, ampak je pozabil, da to ne velja za Charlie. Hvala,
Najlepša, ljubčki moji, srčki, zlati ste, no. Hvala vam, hvala, adio, pa.